mišmašu, ki predstavlja naš kamenček v mozaiku prireditev v mesecu februarju, mesecu kulture. Med umetnostjo in otroki vzpostavlja vrtec tesnejši stik skozi celo leto. Danes pa bodo naši najmlajši predvsem plesali in peli. Najprej pa pred mikrofon vabim ravnateljico osnovne šole Pivka Alenko Domšič.
Kot prvi gostje se nam bodo predstavili otroci iz vrtca Jožeta Maslo in Ilirska Bistrica. Predstavila se nam bo skupina otrok, ki so jim prav tako ljubi ljudski plesi. Skupina šteje 29 otrok, starih od 5 do 6 let. Skozi šolsko leto skupaj z vzgojiteljicama Nive Snegro in Sabino Skok spoznavajo in se učijo ljudske plese in igre. Za danes so nam pripravili tri točke. Najprej bodo zapeli ljudsko pesem Rasla jelenka, nato pa še zaplesali plesa Špicpujka in Peričite. Yeah.
Ena izmed njih so tudi plesalnice, ki so zaživele v letošnjem šolskem letu. Pri plesalnicah se otroci spustijo, razvijajo gibalne sposobnosti in veselje do plesa. Pogosto vzgojiteljic Barbara Tomšič-Primec in Katarina Prezel nam bodo zaplesali ples petih ritmov. Avtorica glasbe je Gabriela Rotman. Thank you.
V njo so vključeni otroci stari od 5 do 6 let. Otroci se z vzgojiteljico Nastjo Zurenstein srečujejo enkrat tedensko, kjer se seznanjajo z ljudskim značilom in folklornim plesom. Danes se nam bodo predstavili s spletom folklornih plesov Izidor Očitne pasov. S plesom pa se bo prepletilo tudi petje Požigana. Pa si poglejmo. Thank you.
Širce, druga pa je slovenska ljudska rompompom. Na kitaro jih spremlja Helena Valenčič. Oh.
svojimi osvojiteljicami. Te in preuzgaja nedvezane umetnosti, ki bogati njihov notranji svet. In prav je, da se vsem nastopajočim še enkrat zahvalim. Obenem pa bi se rada zahvalila tudi donatorjem na prvem mestu občine Ljuka in sponzorjem prireditve, torej Nekta Natura d.o.o., Geoproduct d.o.o. in Plus Domžale in Mezarsko olje. Če si pa so želeli prireditev ponovno omeniti, pa naj vas ob tem priložim za tudi opomnim, da se bo odpravila na lokalni televiziji. Sedaj pa kot vedno izkušnjo, ki nas vse skupaj